Ja, tako najbolje, da kar začnemo. Rekel sem že v vodu dve pevke, bosta danes z nami. Prva je že v našem studiju. Petra Cegler je z nami, 19-letna punca iz Ljubljane. Petra, lepo pozdravljena. Zdaj, ker tvoja karjera se začela, če imam prav podatek, od 2015, pravi 4 leta si na glasbeni sceni prisotna. Danes bomo videla tvoj prvi uradni avtorski komad in videospot. Mogoče pa vse tiste, ki te še niso imeli priložnost poznati, da se malo pišeš, odkot, tisto klasično vprašanje, odkot veselje do glasbe, kdaj se se skupaj pravzaprav začelo, zakaj? Ja, jaz sem že od malega zelo rada pela pa pisala pesmi. Tudi, ko sem bila v prvem razredu osnovne šole, sem se pol vpisala na violino v glasbeno šolo, pa sem jo igrala 7 let. Vmes nisem toliko veliko pela, razen v kakšnih zborih, pa tu pol sem pa začela malo sama peti doma, pa sem videla, da mi je to ful všeč in da rada to delam in pol sem začela peti, pa učiti se peti in pol je pa kar stekel počas, pa začela sem malo več pesmi pisati in tako. Zdaj, ko si začela peti, recimo tvoj prvi nastop, se ga še spomneš, kje je bil? Kje si se prvič predstavila? Da bi tako prav pela sama, kot pred občinstvom. Kakšen solo nastop, ko sem imela pri zboru, drugač pa enkrat tak res mečken nastop nekje v Ljubljani smo imeli. Sem pela en komad, drugač pa ne vem. Tako, velikih je bilo, no, takih manjših. Je bilo težko recimo na začetkih tvoje kariere, ti samostojni nastopi, prej si bila, tako se je rekla, del zbora, ne priješ tukaj do opaznosti, potem se posisa na tebe, osredotočijo, poslušajo vsak tvoj del glasu, vsako besedo, ki jo zarečeš, zapoješ. Ja, v bistvu nisem imela problema s tem, nisem imela problema s tremo. Po moje tudi zato, ker sem dosti nastopala že prej. Po v bistvu mi je to, mislim, tako všeč mi je, no, ta princip nastopanja, tako da nisem imela toliko problemov s tem. Rekla si, igraš violino, tudi kitaro v bistvu igraš, dva inštrumenta. Se vidiš v prihodnosti kakšnim komado, recimo, ker zraven, recimo, to je zelo moderno, ne, kitara, violina, Vanessa May, recimo, tudi je to kar dober. Ja, z violino se mogoče tudi vidim, kje bom zihar daj kje noter vključila, tudi s kitaro mogoče, tudi daj nastopam s kitaro, če ni lih ozvočenje, ta pravo pa pol grem, pa... Ampak te inštrumento se nikoli nisi učila prav igrati, si samo uk? Ne, violino sem se učila, kitaro sem se pa samo naučila, ampak to je tako, akordi pa... Bi že znala, kako mat se staviti, spraviti skup? Ja, mislim tako, ko napišem kakšenega, pol ga na kitaro lahko zaigram, ja. Zdaj, prejle prodajo si mi tudi omenila, da v bistvu nastopaš tudi na teh raznih pevskih tekmovanjih, kje smo te že imeli priložnost videti? Ja, v bistvu sem že 2 leti sem bila na Blejskem zlatem mikrofonu. To je eno mednarodno tekmovanje na Bledu in je zelo fajn, ker spoznaš veliko ljudi pa veliko izkušenj dobiš. Potem sem bila na glasbenem izzivu na Škofljici. Tam sem tudi zmagala v kategoriji za najboljšo avtorsko skladbo. Pa ne vem, na Cool Talent sem že bila, pa še kakšen se mogoče najde tak manjši. Zdaj, manjka mi vse tih naštetih, kak X-faktor, Slovenija ima talent. Ja, to še nisem bila. Trema ali? Ja, v tistem momentu, ko je to bilo, recimo še nisem počutila dosti pripravljeno za to. Tako da, daj prihodnosti pa zihar. Imaš pa namen, kako ti. Ja, ja. Zdaj, v Sloveniji pa nimamo sam talentov in faktorja, imamo pa tudi v bistvu razne tekmovanja, kot so Melodije more in Sonca, Popevka, Ema, se vidiš na kjer izmed teh festivalov? Ja, ja, definitivno. Zdaj se še malo pilim, pa to, ko bom čutila, da sem pripravljena, bom začela s temi festivali, najprej kakšne Melodije morja in Sonca, pa to, pol pa definitivno Ema, ker je moj cilj Evrovizija. Tudi letos, prejšnji teden se je končala, Slovenija osvojila 13. mesto, Zala in Gašper sta to kar dobro naredila. Kako bi ti pokomentirala strokovno iz glasbene vidika njih nastop v finalu in uvrstitev? Meni je všeč, ker sta posebna,
ker ostaneta sebi zvesta in ne glede na to, ali je to moj stil, ali je od nekoga drugega stil, pač imata nek svoj stil in zatem stojita in tudi temu primerna je bila uvrstitev. Kako bi komentirala, da sta v bistvu že po finalu hotla domov? Ja, to so pač pritiski tam in to je pač, mislim, da je javnost to malo narobe razmela to sporočilo, ki sta ga dala. Hotla sta sam povedala, da sta že malo trujena, pa to ne, pa da zdaj sta tam neki nehvaležna, to sploh ni res, a ne. Zmagala je Nizozemska, kar prepričljivo. Si tudi sama navijala za to državo? Ja, jaz sem bila kar ljubiteljca te pesmi že prej. Tako da sem zelo vesela, da je končno zmagala ena moja favoritka. Sama si tudi obiskala že to samo prireditev. Ja. In lahko tudi iz prve roke poveš, kako je biti tam pod odrom, spremljati ta glasbeni spektakl. Ja, ful je dober, tako... V bistvu vsi ljudje so čist noter v tem, najboljše recimo, če znajo, kaj na pamet zapet, pa pol cela dvorana po isto pesem in je res nori občutki. No. Zdaj, na videoposnetkih je videti, da so vsi tako maskirani od rekvizitov do zastav, normalno oblečen, ga skoraj tam noter ni, ne? Ja, pa so, no. Sam ponovat kamere samo ne pokažejo, ko so prvi vrsti pa. Zdaj, danes bomo malo te tvoje avtorske pesmi. Naslov pesmi je Dovolj mi je, česa ti je dovolj? Ja, ta pesem je tako malo, lahko, mislim, napisala sem jo na tak način, da bi se lahko vsakdo najdel noter, če bi se hotel. Recimo, načeloma je narejena na tak način, da je njeno sporočilo, da ti je dovolj nečesa oziroma si v neki slabi situaciji in se odločiš, da greš naprej in ti je dovolj, da si žalost kakršne koli slabe volje zaradi tega in stopaš korak naprej, ker ti je dovolj tega. Je tvoja avtorska pesem iz lastnih izkušenj ali je to čisto splošno? Je iz lastnih izkušenj. Kako si pa pol recimo preživela to snemanje, tvoj prvi video spot, kako je to poteka, ali je bilo naporno, ali je v bistvu stati na odru bolj naporno? Ne, meni je bilo čisto super, oboje mi je super, delati ni naporno. Bila je zelo zanimiva izkušnja, no, malo smo hiteli, ampak je bilo, meni je bilo super, no, tako da bi definitivno še ponovila. Morda že letos, ne, kakšen video spot, ne. Zdaj, sodeč po ogledih, do danes jih je YouTube naštel več kot 11 tisoč, verjetno si zadovoljna, si pričakovala tak ogled, mislim. Ja, za prvi komad sem zadovoljna, ja. Kako so pa tvoji najožji sprejeli ta, recimo, ta tvoj prvi komad? Verjetno si se malo bala komentarjev? Ne, mislim, so bili zadovoljni, no. To je, se me podpirajo vsi in tudi prijatelji in mi je ful všeč, ko so tako znali na pamet, so vedno pojo, kaj na radiju takoj povejo, tako da sem ful vesela, ko imam tako podporo. Se je znašel tudi kak negativni komentar? In kaj bi seveda tudi naredila, če bi... V bistvu ne. Dejansko še nisem. Sicer me ne bi motil, če bi kak bil, ampak... Strokov, ne? Ja, ampak ne vem, ne spomnim se, da bi mi dokaj rekel, pa ne bi se lih preveč obadala s tem. Kako ste se recimo odobila kak komentar od tvojih učiteljic petja, Marjetka Volk in Vidic Irena? Sta te učila pet? Učili? Ja, sem dobila pozitivne komentarje. Mogoče tudi, mislim, so tudi kakšne kritike, kako kaj izboljšati. Ker Marjetka je namreč zelo stroga, zato me zanima, ne? Ja, mislim, vsaka je na svoj način, ne? Tako da, ja, Marjetka mi je mogoče te detajle malo bolj pomagala, Irena pa tudi bolj nasploh, kako kaj malo bolj boljš tehnično zapeti. Zdaj, ta spot za tabo, ta pesem, zdaj ješ verjetno naprej. Kaj lahko letos še kaj pričakujemo od tebe? Oziroma, kakšni so plani potem malo bolj dolgoročni? Ja, letos imam že narejenih veliko, mislim, napisanih veliko madov. Enega imam v planu zelo kmalo izdati, zdaj, ko imam maturo, imam malo preveč dela, pa se zdaj še ne obadam s tem. Imam pa že, prav vem, kjer bo nasleden in kdaj bo, ampak bom še trenutno
ne bom izdala. No. Je še presenečen. Ja. Je pa v takem stilu, ko bi ali gre v drugo smer? Ja, to se v bistvu vidi na koncu, no, ko je vse narejen, kako bo. Ker tudi predovolj mi je, na začetku sem imela čist drugačno schemo v glavi, kot sem pol na koncu slišala. Je pa malo bolj živahen. Kako zvrst glasbe najraje prepevaš? Pop. Pop? Ja. Pol bomo najbolj se tega, verjetno. Ja, ja, tako je. Ja. Super. Jaz ti želim vse najlepše v tvoji nadaljni karieri in seveda tudi hvala, da si nas obiskala v našem studiju. Sedaj pa mogoče za naše gledalce in gledalke tudi sama uradno napoveš tudi ogled svojega videospota. No, tukaj je moj prvi videospot za pesem Dovolj mi je.